ovom večeru sam u mini... Ja se upravičujem, pozabio sam potpredsjednika Igor. Dobro večer. Veselina da ste se znali tu. Da smo svi veseli da to... To je da u sebi pozdravu, u čestitu, u sem bi se zahvalio, da sem igraca, predsjedniku, podpredsjedniku, trenerom, navijačom, kad su šli s nami u Kolpo, v Kočeve, kad su skozi bili s nami, unim, kad su nam pomagali, tako da hvala sem, tako malo. V imenu igravca bi se radi zahvalil parim posavnikom za na malenkosti. Tako da prvo bi povabil gospoda Tysona kod neke noge u temu klubu. To je naš najbolj zvesni navijač. To je žaljeno, to je čimljeno. Čovjek u to je znam i živim za nas. Izvoli, Dula. Tyson. Daj u ovo jeben! Slikaj šak! Bravo, Tyson! Drugo priznanje bi radi dal našmu Speedy Gonzalesu, to je Žužek Jože kod najhitreši vodonoša u klubu. Trete, kar smo pripravili priznanje, je za najboljšega podpredsednika, vse se ve, kdo je, naša raketa v špici, Žinič Igor. Zdaj pa en človek, brez kjerega bi vse črke, pa vse je bilo narobe, ne? Vse vete, na koga ciljam. Vse drži skupaj, to je naš tajnik. Mi ti po tlele damo priznanje za odlično administrativno delo. Tako da hvala ti. Čestita. Zdaj pa tlele smo igralci malo novejši, da ne bo kakšen od bivših predsednikov zameril, ampak mi smo prišli v eri gospoda Dareta. On nam je ostal v spominu, vedno nam bo, vedno je z nami. Tako da, Dare, vam bo te tlele zraven, ti si naša legenda. Ajde, Dare! Zanimljivo je vse delo, ker brez njega ne bi bilo. Hvala vsem skupaj. Zdaj pa gre ena stvar in eno človeku, ki ga ni tle. V bistvu njega pa je, ker sta dva. Eden vodi Chelsea, drugi vodi Komendo. To je naš Mourinho, Mitić Rajko, trener leta. Zdaj pa itak že vemo, kdo je zadnji od vodstva. Naš najboljši predsednik in ti podarjamo priznanje za odlično vedenje kluba. Brez tega ne bi bilo tega. Zdaj pa eno izven serije, ta je bil pa danes potrjen, ker smo mogli čakati, nikoli se ne ve, kaj se v fuzbolu zgodi. Ta je za našega strelca, za najboljšega strelca lige, Petrovič Vlado. Zdaj pa ena, kjer je prazna. Prazna je zato, ker jo bo sprejel predsednik in bo sam gor napisal, kdo je to, kako je to, to bo za skupino. Za skupino vseh vest, ki ste nas danes pričakali,
za skupino, ki je skozi z nami na treningih, na tekmah. Tale priznanje upam, da v okvirju in da bo vesel v klubskih prostorih še dolgo let. Dobro, hvala za nekaj. To je pa z naše strani, hvala. Hvala, hvala igralcem za presenečenje. Jaz jim obljubam, da se bom trudil še naprej, pa da upam, da bomo šli nove zmage. Zdaj bi pa povabil gor našo Urško, za, da podelimo medalje. Sem v prijetni družbi oziroma v prijetnem, mi je prijetno, mi je čast, da lahko pozdravim najboljšo in lahko rečem dejansko najboljšo moštvo četrte lige. Dragi Komenčani, spremno sem vas dolg časa in če sem komu res prvočil, sem vam dvakrat, trikrat mišlo, zgleda letos te pravih skupaj vsaka čas, kapo dol. Kot smo prej rekli, iskrene bitke, uživajte, danes je dan, ki ga bo težko ponoviti, uživajte v tem, dobrodošli v tretjo ligo, bodite uspešni, navijali bomo za vas, danes pa ni žužga, uživajte. We are the champions.
Dosežejo misli vnaprej, ustvarjajo svojo podobo in se lotijo njenega natančnega uresničevanja. Tu in tam svojo vizijo dopolnijo, spremenijo kakšno malenkost, to da ne odnehajo, se pohvaljajo. Nenehno gradijo, tudi vse. Tvoja vizija in vizija tvojih sodelavcev je bila ves čas jasna. Graditi nogomet v komendi in vztrajati. Bravo! Vztrajno, strategani in čas, ki je bil možen nogometni klub komenda, prinaša uspeh. To je uspeh današnjega dne. In iz uspeha zrastejo novi uspehi, ki bodo potrebovali prave ljudi na pravem mestu. Kajti tudi v življenju je kot nogomet. Nauči se brati, boriti in priznati napake. Včasih si obrambi, včasih napadaš. Kot je najtežje, prejmaš udar. Padeš in se spet pobereš, kot da se mi ni zgodilo. Greš dalje in se boriš za zmago. Aleš, tu si ti. Vse čestitke in pohvale, tudi ženske strani, ki smo tako malo tu zadi. Bravo! En aplavz za prvati za našega Aleša! Bravo! Bravo, ajde! Bravo! Jaz se zahvaljujem Ireni, zahvaljujem se Igorju. Kot sem že prej rekel, se bom trudil tisto, da izpolnim tisto tretjo točko in to jo bom. Zdaj bi pa povabil vse igralce, tle na levo, gremo nekaj se ukrepčati, potem pa žur do jutra njihur. Hvala. Bravo!